Na ta stran vidiš Triglav, na ono stran vidiš morje, ne? Kako se pa gori orientiramo potem, tam ni morje. Rijaš bolj pogledaš. Tam, kaj so more, je Triglav, tam, kaj je voda, je morje. O, živjo. Evo, živjo. Dobrodošli v prvi disko izvidnici. Z Blažem sva se šla danes ogledati zaključek prve etape dirke po Sloveniji. Tako je, ja. Trenutno se nahajamo na cesti proti Idrijski Beli. In v bistvu sva ravno na začetku prvega vzpona. Oziroma vzpona proti Zadlogu. Ki bo prvi gorski cilj. Za nami so sicer že vsi trije leteči cilji današnje etape, ki se je začela v Novi Gorici, potem se nadaljuje čez Goriška brda, del tudi po italijanskih brdih, in se spusti ob Sočo v Plavah, potem pa mimo kanala ob Soči nadaljuje do Tolmina, tam se pa potem obrnejo kolesari proti Idri, kjer je v bistvu tretji leteči cilj. Ne? Se pravi, prvi je v Dobrovan, v Goriških brdih, drugi v Tolminu, tretji pa v Idriji. Tako je. Zdaj pa se bomo napadali prvi gorski cilj. Ti že komi čakaš? Jaz že komi čakam, včeraj sem se sicer večkrat utrudila že midva. Ne vem, kdo gre pred prve etapo dirke v Sloveniji. Še za 4 ure na kolonu. Mislim, da sem šla, v glavnem. To je zdaj prvi klanec na Zadlog. Gre za klanec tretje kategorije, dolg je dobre 3 km. Pa kar pošten naklon, 10,8 v poprečju. Mislim pa, da ga bova oba prvič prevozila, ne? Ja, jaz tukaj še nisem bil. Ponavad sem se tukaj pelil naprej proti kopališču. Tukaj le levo pa še nikoli nisem zavil, tako da bo tudi za me nekaj novega. Evo, ko me čakam? Ajde, ide gas. Evo, cesta je že pobarvana, sicer od ene druge dirke, sicer dirke po Idriji za dečke, ki je šla tudi tukaj letos na tale vzpon, prva etapa. Tako da so cesto že malo ogreli za prihajajočo dirko po Sloveniji. To bi bila že lahko rekla, da je ena vrsta skriti biser, ne? Ki ga ne poznamo običajni ljudje. Ja, mislim, da domačini, oziroma pač kolesari tukaj iz Idrije, imajo tele klance v okolici kar dobro naštudirane. In ni čudno, da so dobri na klance, ne? Točno to. Za nas, turiste, mogoče, če ne bilo dirke po Sloveniji za tale vzpon, ne bi nikoli vedeli. In lih to je v bistvu lepota tega, ne, da se dirka vsako leto nekoliko spreminja. Vsako leto po drugih cestah, da lahko tudi tisti kolesari, ki nam te vzponi niso poznani, da odkrijemo kaj novega in se takole zapeljamo, gremo pogledati in uživamo. Na začetku je bil asfalt kar slab, ne? Sem se badal bo tako do vrha, ampak se potem cesta porihta, tako da je zelo prav čedno, no. Gladek asfalt, lep. Je pa res, da vzpon ni najbolj konstanten. Na vsake toliko časa se malenko sporona, potem pa spet zategne. Tako da mogoče bo to dovolj, da nekateri kolesarji vrže z ritma. Čeprav neke hujše selekcije. Mislim, da se na ta vzpon vseeno ne pričakuje. Matej, kaj ti misliš, da bo imeli idrijski kolesari na tem vzponu kar dobro podporo? Ker se pričakuje vse, da bo kar nekaj idrcev na štartu. Po mojem se bo do takrat še kakšen nov napis pojavil na cesti. Definitivno, ja.
Kot vidimo, jih je že zdaj dosti. Ja, no, mislim, da bojo res odlično motivirani. Mogoče za pobeg, da lahko že prvi dan kakšen od njih obleče majico za gorske cilje. Nikoli pa ne veš, mogoče pa se lahko kakšen umeša tudi v igro za etapno zmago. Motivacija definitivno bo. Meni zdaj le kaže števc 16% naklon. Ja, ampak... Dobro sva, da še govoriva, da. Tako je. Evo, ampak na obzorju je že kakšen meter višinske razlike spusta. Ampak ni prav dobra tolažba, ker se že vidi naprej nasleden kucel, ki ga ponovno zategne. Ja, v bistvu res zelo tak nekonstanten vzpon. Mislim, da lih vsem kolesarjem to ne bo odgovarjal. Sploh tisti, ki so navajeni, da se na v bistvu vzpon skozi drži določen tempo. Tukaj pa mogoče tisti kolesarji, ki bojo že tukaj malo v težavah, jih pa lahko to mogoče še dodatno malo stila vrže. Evo, dale sva imela spet par metrov spusta, ampak vzpon se nadaljuje še dobrih 600 metrov do vrha. Preostali naklon pa še vedno kaže 7%, tako da nekaj se mava še zadvigniti. Kakšni so občutki? Ja, nač, evo, sva na gorskem cilju. Meni se je tale vzpon zdel tako, v takem tempu, ko so šla midva kar lepo vozen. Mislim pa, da kolesarji, ki bojo na dirki tukaj le vozili, da bojo malo bolj trpeli, kot da sva midva. Čeprav tudi nama ni bilo lih blazno lahko, ne? Ja, ker midva so v bistvu kar počivali na tistih vmesnih spustkih. Tako res, zelo neenakomeren vzpon. Na začetku se napne. Potem se večkrat precej položi, proti koncu tudi nekajkrat mečkan spusti. Tukaj je tik pred šprintom za gorski cilj, je ena že tako kar dolg spust ali pa ravnina. Potem pa ta zaključek v precej strmem klancu. To je to, greva dol, ne? Ajde, gas. Ja, torej od Zadloga se niti kaj dosti cesta ne spušča, se pelam vodo manj po planoti do Črnega vrha. Cesta je kar porazna, z izjema enega odseka, ki so ga pa res pred kratkim prepustili. Zdaj bom videl gledaj že na kavi pred drugim usponom, taj pa tretja kategorija do Strmeca. To je Blaž, kaj so podatki? Ja, v bistvu uspon dolg 3,4 kilometra. 6% poprečen naklon, dvignili se bomo pa za 180 metrov, tako da ne gre za nek tak zahteven vzpon. Nekaj vmes, da bomo malo noge zapekli, ampak nekih resnih odločitev pa tukaj ne bo. Godan, lep vzpon, jaz sem ga že večkrat prevozil. Potem še bolj smešen je pa spust, res dolg. Čisto lukno, pa na lepem nam bo vroče postavljeno. Ja, pa upemo, da bo čim manj pikal. Ja, tudi. No, na Črnem vrhu smo užila še malo vaškega življenja, ne? Ja, se kar dogaja tukaj, moram reči. Eni so prišli z žurke, druge so šli pa k prvemu svetemu obhajilu, ne? To je tak simpatičen kontrast, ne? Ja, ja. Točno to. Ta dobra nekoča začela, prvo se pripina na Strmec. Eto, zelo soliden spust bi bil tukaj, čez tele se pripine. Ampak ne zalo zelja mi dva tokrat gor. Se tudi to ni slabo, ne? No, tudi to je res. Kaj misliš, Matej? A bomo mogoče v prvi etapi videli boj za modro majico, ki... Ja, brez dvoma, ne. Ki jo značuje najboljšega kolesarja na gorski cilji. Ja, ja, seveda, zaradi tega, ker mislim, da bojo obegu kolesarji, ki jim bo to veliko pomenil. Njihovim ekipom pa tudi. Ja. In
ni nujno, da bojo prišli na razdrto skupaj, ampak se bo dost točk pobrali na teh prvih dveh gorskih ciljih. No, takole, mi dva sva prišla na Strmec, zdaj nam pa čaka izredno dolg spust, 12-14 km do Ajdovščine. Tako je. Mislim, da do zadnjih dveh serpentin, ki sta že skoraj v Ajdovščini praktično ni, treba zavirati, če je seveda zaprta cesta, ker kot zadnje vidite, vozi previdno, velja tudi za tisto smer, kamo gre zdaj. Ne? Tako je. Ja, jaz imam ta visoke feldne, tako da upam, da ne bo preveč petrovno. Na zadnje me tukaj dol grede kar razmetavo, tako da upam, da bo danes malo bolj znosno. Predvsem pa, ko bodo kolesari vozili tukaj na dirki, da ne bodo imeli zaradi tega, ki je dosti težav. Tako da bo šla po pameti. Ne? Piči. Spuste za nama, res se vleče, ne? Ja, tako no. Zelo hiter spust, ampak nič kaj dosti tehničen. Tiste tri ovinki so na koncu, ostalo pa več ali manj samo padeš dol. Mislim, da tisti kolesari, ki bodo imeli interes biti v begu, bojo mogoče vzeli še kakšen zob spredi več, da bojo lahko v bistvu vsaj tiste prvi del kar poganjali dol, če imajo v interesu, da pride beg čim dlje. Tako da je eno tak, dokaj ne nevaljen spust, bo pa letel orang. Pa ena nevidna grbina je, ne, ki so povozila drug za drugim in mečkem poletela. Ja. Tako je. Drugače meni pri tem spustu všeč, da ko se spuščaš na lepem, zadiši po Mediteranu, ne, prav po Borovcih zavohaš. Ja, to smo se lih prej pogovarjala, ja, da se kar zavoha morje, tako da upam, da bo tudi kolesari imeli čas mogoče kaj zavohati. Ja, in potem prideš od ta koto, ne, Vipavske doline in potem samo še huj, ko se začneš na rebrnice vzpenjati. Tukaj pa vedno sončna pripeka, edine enkrat mislim, da je dežval pomeni drugače, pa brutalno vroče, pa dolg klancija, ne? Ja, v bistvu po zimi je tale destinacija kar priljubljena za kolesarje iz celine. Hodimo sem dost na trening. Je v bistvu tak, fleten vzpon, če ne bi bilo tako vroče, kot je danes. 7,6 km dolg. 6,7 poprečen naklon in pa čakajo zdaj okoli 420 višincev, tako da bo kar toplo. Potem še cirka 15 km ne, do cilja, kjer bojo imeli čas šprinteri se mečkom spočiti ali pa nazaj vjet priključati mogoče. Ali pa preživeti, tako je. Inač, meni je že kar vroče, tako da smislim, da ne bo. Gremo! Živ! Evo, počasi bo prvi kilometr za nama. Pa že? Ja, malo, tako da zaenkrat kar lepo, konstantno, brez nekih pretresov. Tako, tudi ta strmina meni še kar odgovarja, no. Rekel, tist, veliko bolj mi je všeč kot tist, ta prvi gorski cilj danes. Veš, ti si premlad, da bi vedel, sem včasih sem na gor se vozil za kamioni, ker še ni bila avtocesta. E ja, dobri stari časi. Ja, ja. Je bilo vse tako lažje. Pa tle je trajalo vse. Veš, kaj me veseli, da noben od naju nima danes te dolge feljetne gor. Aha, ne, ja, lej. Prizanesljiva drug do drugega. Ja, ja. Vsem pa do sebe. Tako, tako. Čeprav ga kar bašava tam. Krok 20 na uro, ne?
solidna trojka, vsaj zame. Faktor, na katerega mojem doskrat pozabimo, je, da v grupi ne, nekje nasred praktično ne piha. Ne, ja. Ne občuteš vetra, poleg tebe, poleg tega okrog tebe 100 grelnih teles, ki so se greta na 40 stopinj. Ja. Govorimo o vsakem kolesarju posebej, tako da zna biti nekje nasred grupe še bolj vroče. Ne. Ja, je pa res, da glede na strmino vzpona, bo tudi za vetarje krva pomoč tistim sprinteljem, ki bi na nekoliko strmejši klan že tukaj kar trpel. Ampak mislim, da glede na naklon, tudi kolesarji tipa Grunewegen ob nekem zmerno težkem tempu ne bi smel imeti nekih hudih problemov. No. Za dobra šova bi se morala zdaj sicer sprašvati na debelo, ali bodo odpadli ali ne, ampak ne vem, meni se vse ne zdi dovolj zahteven klanc. No. Ja, se strinjam. Mislim, da ne glede na to, da so tisti hitri kolesari nekoliko težji tukaj ob takem naklonu, se vat na kilo vseeno ne kaže toliko, kot se bo v soboto na Veliko planino. Drugač bi bilo, če bi imel le ekipe z dobrimi hribolasci že v tej etapi, kakšne računice, ampak v tem je res bil tempo nenormalen. Ne? Ja, ker se teoretično tudi lahko zgodi, ampak so res te možnosti majhne. A ti veš, da imaš muho na obrvi, danes ne moti? Meno vse drugo bolj moti, kot muho zdaj. No, zdaj, ko si povedal... Si jo začutil. Ja. Vlaša vprašanja je, ali bo bek prišel do vrha? Ja, pač, mislim, da tukaj, to je želva. Dejansko je želva bila na ja. Ko? Ne vem, če je to tohtono bitje. Ja, mislim, da ne. Kaj je že bilo vprašanje? Vprašanje, dobro, da sem prehitela želva, ne? Ja. Ni šla ona mimo. Vprašanje je bilo, če bo bek uspel priti do vrha pred glavnino. Ja, mislim, kolesari, ki bojo v begu, bojo tukaj gor šli na polno. Mislim, da se bojo kar dobro raztrgali. Veliko je odvisno od tega, kakšno prednost si bojo nabrali že v tistem prvem delu etape. Koliko jih bo glavnina oziroma sprinterske ekipe, koliko delač jih bojo spustili. Tako da ja, od velikih faktorjev je odvisno, ampak na vrhu spona mislim, da kakšen kolesar iz pobega lahko pride, definitivno pa ne cel pobeg. Ja, ja. Ker tukaj gor mislim, da bo šlo za nekatere že kar na škrge, ko pride dalje že počas zame. Ja, smo pa v zadnjem kilometru spona, še 50 višincev do vrha. Se pravi, do vrha imamo tukaj še 4% poprečen naklon. V bistvu ni bilo nobenega tazga dela, da bi pa lahko rekel, da ga vzpon kaj zategne oziroma, da se postavi cesta po konci, ampak tak, res, lepo konstanten, res zelo lepo vozen vzpon v kakšnih malo bolj senčnih pogojih. Ja, še slabih 500 metrov do vrha. Mojem še manj, ne? Ja, 300. Jaz ga še vidim, ali bom pa zelo razočaran. V bistvu na tilim kružišču,
kjer bojo kolesari zavili levo in tukaj imajo še kakšen kilometr pa pol do cilja. Vidva sva ga pa zdaj, 10 km, kar dobro basala od konca vzpona do tukaj. Pravzaprav ni momenta za počivati. No. Meni je osebno mi bil tale del veliko težji kot sam vzpon. Mogoče zaradi tega, ker sva se tudi kar hitro pelala. Mislim, da sva se midva pelala dobrih 40 km na uro, kolesarje na veliki, pa mislim, da bo šli krepko čez to hitrost. Ja, mi se šla vrsto za 40 do 50, po mojem bo na kakšnem spustu letel tudi čez 70. Se pa bolj ali manj cesta vzpenja, ne. Tako mečkan pod nogo, full flat. In potem od tega krožišča, 1500 metrov do cilja, gre še vedno pravzaprav bolj ali manj navzgor, z ladoma. V tem krožišču prvem bojo verjetno šli po levi strani, zavil na Tržaško cesto. Potem je pa naslednjo krožišče 1000 metrov pred ciljem in takoj sledi še eno čez 300 metrov, se pravi 700 metrov pred cilja je neka zadnjo krožišče. Potem pa bolj ali manj naravnost, blago cesto mečkan levo zavija. In kakor sem videl, po Google Street View je v bistvu kar oska na koncu. Ni neka široka bandica. Ja, tako da je v bistvu še ena ovira več za sprinterje. Osebno še mislim, da če bo kdo od njih imel kakršne koli težave na vzponu, da bo odpadel od pelotona, da bo imel zelo, zelo veliko težav, da bo tole skupino po tele cesti nazaj vjel, mislim, da bo zelo težko. In se potem še preselil v spredje, ne? Čez grupo. Ja, v bistvu se sliš kot misija nemogoče, tako da... Mogoče potem, ker sva zdaj le videla, pa vse ni to etapa za tiste čist klasične sprinterje. Ja, midva sta tukaj doživela zdaj eno prijetno presenečenje v bistvu. Nedelja je, ne, in fantje delajo, bojo tole ulico očitno predirko po Sloveniji zrihtel, kot se zagret, tako da se bo postojena res izkazala, ne. Jaz se spomnim, Blaž, da je bila ta cesta včasih res ni bila vzor, ne, turističnemu mestu, kot je Postojna. Da sem upal, da se bo kaj zgodil, no, in 10 dni pred ciljem tukaj zadevo finiširajo. Kar sem opazil je, da je precej oska in da se praktično do konca pomalem uspenja. Ja, v bistvu tukaj imajo v planu nanesteno tako zelo lepo ulico. Je pa res, da ne bo prav kaj dosti široka cesta, ne? Da bo kar usko. Kako so že prej rekla, ne, skupina se bo najbolj že na tistih krožiščih kar raztegalna. Tukaj le potem, po temle, ta lepem delu, ki bo kmalu končan, pa v bistvu bo zelo težko pridobiti pozicije. Tako da, mislim, da ko bojo preleteli na Tržaško cesto, tako pozicijo, ki jo imaš, in bo zelo težko kaj pridobil, oziroma boš kaj čemu samo izgubil. Prav je prvo od teh treh krožišč že kar ključno, ne? Ja, v bistvu pozicija bo zelo pomembna že na tistem delu, ki so ga midva prej basala. Preden se prideva Postojno. Na krožiščih pa v bistvu, ja, potreba dati komovce na ven in se boriti za vsako pozicijo, ki jo lahko dobiš. Prva uspešno izvedena disko izvidnica, ne? Si bil zadovoljen? Ja, meni je bilo super, ne? Vreme sva imela. Upam, da bo tudi v naslednjih ogledih etap takole vreme, ne? Ne, predvsem upam, da bo lepo na tisti etapi na veliko planino, ne? Ja. Zdaj pa gremo na sladoled, ne, kaj, ker je res peklensko vroče. Ja. Treba ga poiskati čim prej. Srečno. Se vidimo. Živjo. Živjo.